Zdaj nadaljujemo z odlično novico za ljubitelje elektrike. Od zdaj naprej jo lahko namreč dobite brezplačno. Kako? Naprimer tako. Paketa baba pa dava na tjuh pa še mi da. Mož! Juj! Odloži nož! Ta bom odloži nož! Ta bom videl rada. Miroj! Drugače bom uporabil električni paralizator. Prav ste slišali, slovenska policija se je v zgolj nekaj mesecih nove vlade iz represivnega razširila še v energetski sektor. Ta teden so namreč po 18 letih debate le začeli uporabljati električne paralizatorje. Uradno za zagotavljanje večje učinkovitosti policijskega dela, neuradno pa, ker so jih od uporabe starih, analognih preveč bolele roke. Dajmo pogledati, kako deluje najnovejša igračka policije. Da ne gre za rumeno igračko, ampak učinkovito orožje potrjuje podatek, da električni paralizator deluje z maksimalno močjo 50 tisoč voltov. Za kontrakcijo mišic in nevromišično onesposobitev je dovolj sicer že 1,2 kilovolta. 1,2 kilovolta je dost. Dej 50, da bo zihar. Mogoče se komu zdi to pretirano, ampak dajte pogledati z dobre strani. To je prva javna elektroinvesticija, kjer meje normale presegamo za slabih 50 kilovoltov in ne za dobro milijardo evrov. Nova oprema policije seveda prinaša kar nekaj vprašanj. Poleg očitnih, kje lahko to kupim in, a lahko s tem utišam svojega partnerja, se seveda pojavlja vprašanje, pod kakšnimi pogoji smo lahko prejemnik brezplačne elektrike. Če obstaja neposredna nevarnost za hudo telesno poškodbo ali hujšo posledico pri osebi. Z novim prisilnim sredstvom bodo policisti zapolnili vrzel med uporabo palic in strelnega orožja. Vsi postopki uporabe se bodo snemali. Ok, slaba novica je, da se policijske napake dogajajo in te lahko policaj stresajo tudi po nedolžnem. Dobra pa je, da boš lahko v tem primeru od policije kupil res odštekano fotko. Ali lahko verjamemo, da se bo nova represivna pridobitev res uporabljala samo za namene, kot trdi policija? To pa nam bo zdaj povedal edini hipi med korespondenti, Jan Krojcer. Jan, ali se slišimo? Jure, se slišimo. Ne vem pa, zakaj se slišimo. Mislim, a nisem podal nepreklicnega odstopa? Ja, si, ampak te kuverte, tega ne moreš odpreti. Kako? No, mislim, da si se ravno kar odgovoril, kako bo policija uporabljala paralizatorje. Ne vem, če sledim. Jure, dej pove, a si ti sposoben za predsednika vlade? Mogoče, če se potrudim. Ok, nisem. Se mi je zdelo. Glej, policiji lahko zaupamo tako, kot lahko zaupamo kladivo, da bo zabilo žebelj. Problem je, da pozabljamo, kdo kladivo drži za ročaj. Ja, oseba, ki ne zna odpreti koverte, oseba, ki zateguje demokracijo, oseba, ki bo pod krinko korona krize sprejela vse možne ukrepe, da nam omeji svobodo govora. Jan? Jan? Halo? Jaz upam, da je z našim korespondentom vse v redu in predvsem, da bo dobil dobro fotko, no? Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju, pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.